Evropske volitve so prinesle kar nekaj presenečenj in nekoliko premešale politične karte na slovenskem političnem prostoru. Večina strank jih dojema kot prvo merjenje vmesnega časa pred volitvami leta 2026. Vlada si je medtem skušala pomagati tudi s serijo novih obljub in kopico referendumov. Stavke v državi se medtem še zaostrujejo, najavljajo se tudi nove. Gledate Odmev tedna. Razplet tedenskega dogajanja bova tokrat za vas komentirala z urednikom portala Požar Report in voditeljem Ure moči Bojanom Požarjem. Bojan, pozdravljen. Jo. Pa če začneva kar pri volitvah, ki so nekako ključno zaznamovale teden, ne, morda pri zmagovalki SDS, 4 poslanci, preko 30% glasov, to je vendarle izjemen rezultat. Čemu gre pripisati, rekel, ta izjemen uspeh? Ja, po mojem trem tako faktorjem. No, eno je pač stanje, v katerem se je znašla vlada Roberta Goloba, ne, se pravi načeloma neko nezadovoljstvo med ljudmi zaradi početja oziroma nepočetja te vlade. Potem drugi faktor je po mojem ta neka organiziranost SDS-a, ne, tudi vedno bolj manj pripravljenega na volitve, ne, zlasti pač kampanja, ki so jo imeli. Ne. In tretja stvar pa, da so imeli tako dokaj zvito, ne, narejeno to listo, ne, v bistvu so pokrili nekako vse segmente, celo več, kot je morda SDS kdaj pokrivala. Se pravi, od nekega pogojno rečeno, recimo nekega sredinskega, celo blizu že nekega levega pola, do recimo te skrajne desnice, recimo, če temu tako rečemo, in to je mi nekako uspel. Ne. Recimo, zagotovo je Grimsov rezultat, ne, uvrstitev Grimsa, pa njegovo število njegovih preferenčnih glasov, bom rekel, on je recimo veliko pobral po moji oceni Stevanoviču oziroma Resnici. Ne. Tako da, ta široka paleta je v bistvu omogočila, da so dobili približno 30%, kar je načeloma po 2 letih vladanja Goloba, potem, kar so pač mediji sproducirali iz časov te vladavine Janeza Janše, tretje vlade, je to res v bistvu izjemno uspeh. Ne. Tega verjetno, ne vem, jaz, pa tudi verjetno ti nisi pričakoval. Ne. Da ne, tako hitro prišlo nekaj preobrata. Priznam, da ne, priznam, da ne. Zdaj, kjer je bilo nekoliko presenečenje zame, no, ali pa vsaj nisem pričakoval tako izjemnega rezultata, ne, drugo mesto, Zala Tomašič, novinka pravzaprav v politiki izpod Mladka, zadnjega mesta prehitela težko kategornike iz stranke, kot je recimo Aleš Hojs, Milan Zver, Branko Grims, Franc Breznik in tako dalje. Ne. Ja, jaz mislim, tukaj gre spet po mojem za 3 neke take ključne zadeve. Eno je, da ta njen rezultat kaže na to, da si tudi volivci SDS-a, ne, pa recimo volivci ki volijo desno sredino, želijo neke nove obraze, ne? Nove desne obraze v politiki. To je nesporno je to pač ta njen rezultat in to kaže tudi kot koncu, recimo, bom rekel, volilni rezultat Petra Gregorčiča. Ne? To je ena stvar. Druga stvar se mi zdi, da je imela zelo dobro organizirano volilno kampanjo, ne? Zlasti na ta socialna omrežja, kar pomeni, da je pač dobila tudi en del teh mladih volivcev. Ne? In pa tretja stvar je pa po mojem to, da je pač uspela na nek način, mislim, da je veliko je pomagal tudi Pavle Rupa, ne? Ker vsi njeni glasovi zagotovo niso ne prihajajo od mladih, ne, ampak mislim, da je tam šlo za nekaj 1000 glasov, tako da z tega vidika mislim, da je lahko zelo, zelo hvaležna Pavlica Ruparjo. Zdaj, ker to verjetno tudi nihče, vse tako, kot sem jaz, bom rekel, ko sem spremljal to notranjo dinamiko znotraj SDS-a, vidim, da so ti pozivi Pavlica Ruparja razredili tudi nekatere druge kandidate, ne, na listi SDS-a, recimo Aleša Hojsa in tako dalje, tega oni verjetno niso pričakovali, ne, mogoče tudi Zala tega ni pričakovala in to se po mojem kar dobro prijelo, mislim, da je nekaj teh 1000 glasov tudi šlo k njej, ne. Zdaj, nekoliko se je ta vrstni red, ki ga je stranka postavila, ne, zdi se, da so postavili nekako po prioritetah, koga si želijo v Bruslju, ne, se je na ta način podrl, koliko recimo je Janezu Janši vendarle ta rezultat ustrezen in koliko ga skrbi, bom rekel, ta izkazana želja volivcev po tem, da se vendarle tudi pojavi kaj novega na desnici. Ja, ne vem, se mislim, da je na koncu se nekako izteklo kar nekako stabilno za stranko. Ne? Zdaj, Tomčeva je absolutna, nekako, bom rekel, po številu glasov, absolutna zmagovalka, ne? Kar je presenetljivo, vsaj zame, recimo, da je noter prišel Milan Zver, ne, ne pa recimo Aleš Hojs, ki je nekako kazal, da bo Aleš Hojs bil nekako drugi
tisti, ki bo pač dobil dovolj veliko število glasov, da pride v Evropski parlament, tudi nastopi takrat na tači Milana Zvera, niso bili najbolj ponesrečeni, bilo celo moda bož, da ga ne bilo, kot da je bil, pa tako, ne. To, da je pa prišla Zala Tomašič nota, je verjetno tudi delno, še mogoče sem prej pozabil reči, delno zasluga tudi tega, da se je za njo opredelila ta pomladek, ne, stranke SDS za njo, ne za Karin Planišek, ne, Karin Planišek je imela dobila na koncu bistveno malo glasov, manj glasov kot pač Zala Tomašič, tako da mislim, da to ni, da to Janši, ta rezultat na nek način mu lahko kar ustreza, ne. Ne, to mislim, da ni v bistvu zdaj nek pritisk zanga, da bi mogel on recimo sam glede sebe kakšne poteze vleče, ampak mislim, da je to v tej zadnji tretjini, ne, ko je on na politični sceni, pravzaprav zanga rekel solidni rezultat. Ne. Lahko to prelevi, bo rekel, tudi na parlamentarne volitve ali tam dinamika vendar le preveč drugačna v primerjavi z evropskimi? Ne vem, se mi zdi, da je letos, da so te evropske volitve nekako, bom rekel, da jih tudi sami politiki čutijo kot neko veliko uverturo za parlamentarne volitve. To se vidim zdaj po teh izjavah, ne, zdaj tudi ta zadnja tarča je pokazala, da tudi tisti politiki zdaj, ki pravijo, da, da to so evropske volitve, to niso parlamentarne, čutijo, da je utrip približno takšen, kot so, utrip med voljivci, med ljudmi, takšen, kot so ga pokazali te evropske volitve. Tako da mislim, da tudi če tega javno ne priznajo, sami pri sebi, bom rekel, zelo resno in zaskrbljeno jemljajo ta rezultat. Vse tisti, ki mislijo še ostati v politiki, ne. Zdaj, če gremo naprej na gibanje Svoboda. To je, ja, ja, kar boj. Ne, se pravi, to je zagotovo, ampak dobro, se itak bo verjetno prišla na to vprašanje za naprej. Ja. Zdaj, gibanje Svoboda, drugo mesto, ne, precejšen upad števila voljivcev, pa vendarle ostajajo nekako vodilni v tej koaliciji, nekako 3-1 v razmerju z glasov proti socialnim demokratom. Se lahko Robertu Golobu smeji ali ga mora skrbeti? Ja, zdaj, jaz sem, zdaj ta teden sem govoril z nekaterimi vidnimi politiki SD-ja, oni se pravzaprav zdaj nekako hvalijo, ne, da, da jim z afero Litijsko Golobu ni uspelo razbiti stranke SD, da se stranka SD, da se bo nekako opomogla, da je zdaj razmerje, včasih je bilo 5-1 leta 2022, ne, Svoboda proti SD-ju, zdaj je samo še 3-1, kot da oni grejo navzdol in da je v bistvu Golobu, takšna je njihova ocena, so ostali dejansko samo volivci bivše liste Marjana Šarca, ne, konc koncev to kažejo tudi imena teh, ki so izvoljene v parlament, Jourove in Šarca, in zdaj se mi zdi, da je prvič nekako ugotavljajo tudi, da jih ta koalicija precej potapla, ne, socialni demokrati, zato je tudi takrat v četrtek na tarči izbruhnil ta javni spopad, ne, med Nemcem in pa med gibanjem Svoboda, pa tudi Levico, tako da tukaj se bo neka notranja dinamika dovijala in zdaj pa tudi konc koncev, pogledaj, zdaj 22% to de facto pomeni, da bo dobra polovica ali dve tretjini poslancev gibanja Svobode, zdaj že lahko računa, da nikoli več ne bo v parlamentu. Ne? Ne? To in to nekaj potem povzroča pri teh ljudeh. Ne? In včeraj se mi zdi, no, tako da je na nek način, da je, zdaj, da je mal prvič resno zadišalo po, neki, po možnosti, da bi recimo lahko bile neke predčasne volitve. Zdaj, včeraj je v tarči, ne, kot že omenjeno, Matej Arčon, podpredsednik Svobode, ne, ta svoj njihov rezultat dajo v kontekst, pogleda si morda to njegovo izjavo. Seveda je pa vedno potrebno gledati z konteksta, kaj je gibanju Svoboda, ki ima seveda zelo zahtevno nalogo, zelo zahtevne izzive, ki so pred nami, reforme, ki jih peljemo in pri katerih ustrajamo in smo ena redkih in pogumnih vlad, ki se je rotila tako težkih reform in tudi ni pokleknila v luči neke kampanje, da bi določene zadeve ugodile stavkovnim zahtevam. Skratka, večkrat smo slišali Arčona, ne, kako omenja reforme, kot da je vlada pravzaprav sredi nekega aktivnega reformnega cikla, pa vendarle državljani še nismo videli praktično ničesar od teh reform. Kako si razlagaš to? Ja, jaz mislim, to, da, bo, da se tudi naprej ne bo nič kaj spremenil. Ne? Ker že zdaj tisti, ki spremljamo politiko, vemo, ne, da ko prihaja, da se z volitve, to je bilo letos, ne, so politične stranke in politiki popolnoma zmešani, okupirani in se ukvarjajo samo z volitvami. Ne? Prihodnje leto je na nek način brez volitev, koliko ne bodo kakšnih predčasni prišlo, ampak to bo že zdaj, po mojemu desetnji dalje, bo že v bistvu vse skupaj je taka počasna velika overtura v parlamentarne volitve 2026. Tako da jaz mislim, da ne bo nobenih izpeljanih reform,
Bo pa se v letu 25, leto 26 ves čas govorilo, da reforme potekajo, ne? In ves čas se bo hkrati govorilo, da za reforme je potrebno še nov mandat. Ne? Ne, ne. Tako da v bistvu, če je mogoče recimo Golob leta 22 res mislil, da bo izpeljal kakšne reforme, bodo zdaj to vse skupaj samo še neke obljube in neke, bom rekel, privabljene volivcev za naslednji mandat. Nič druga ne bo. Ne? Jaz se, ja. Mogoče se bodo kaj zmenili z delom javnega sektorja, mogoče bodo skušali potolažiti z kakšnimi plačami, sodnike in tako dalje, podobne skupine, ampak načeloma pa mislim, da ne bodo dobenih reform. Zdaj, ampak res ne bo dobenih reform. Ne? Nabirajo pa se kar obljube, ne? Se pravi ob 7 reformah v prvem letu, ne? Smo zdaj dodali še ta stanovanja, ne? Pred volitvami ja. pa referendumske obljube, ne? Ki so jih ljudje pravzaprav izglasovali. Samo, to je pač tako, ne? To je zdaj, ker ti prvič nekaj obljubiš, ne? In tega ne izpolniš, pa te nišče ne sankcionira, ne? Ne koalicija, ne volivci, ker pač te ne mojo, ker ni volitev, ampak zlasti ne mediji, ne? Potem pač začneš vidiš, da nisi kaznovan, ne, politiki tak obljubljajo običajno več, kot lahko naredijo in zdaj se to preprosto kupiči. Ne. Zdaj se, jaz mislim, da je zdaj ta prak teh laži, oziroma zdaj se skoraj da že laži, ne. Mislim, načrtno obljubljene nečesa, se kar veš, da ne bo sto, je tako je kot šlaš. Ne. In zdaj ta prak je recimo zlasti pri Golobu že popolnoma upadl. Ne. On zdaj lahko v bistvu sploh več ne čuti, ne, da se kaj izlaže, kaj obljubi in tako dalje. Tako da mislim, da bo to cele, bom rekel, cele procesje nekih obljub, ki bodo še trajale prihodnji dve leti. Pa lahko voljivci pravzaprav to spregledajo ali enostavno kupijo vsako obljubo? Ja, zdaj se mi zdi, da je glej, zdaj od 400 tisoč je padlo to vse skrp na slabih 150 tisoč. Tako da bodo spregledali. To ne dvomno bodo spregledali. Bo pa seveda en del volivcev, ki bo, ampak zdaj mislim, da že njegovi volivci, tako se pač dobijamo občutek, da že njegovi volivci že nekako vedo, čutijo, ne, se bo prišel nov obraz, ne, pa bomo lahko, ne, pač ne vem, Prebiliča kolikoli tretjega, ne, volili, ne. Tako da se v bistvu z tega vidika se ne sekirajo, ker pač računajo, da jim bo nekdo po defaultu, po inerciji ponudil nekaj takega, da ne bodo spet volt Janša, ne. Ok, če gre naprej na nos. To, ja. To vem, to se zdaj zdi smešno, ampak meni je to že smešno, no, ampak tako pač je, ne, to smo se zdaj že naučili. Se smo imeli že koliko iteracij novih obrazov. Ja. Mislim, zdaj že ves čas je, sprašujemo o teh novih obrazih, mislim, vemo, da bodo novi obrazi, temu se že smejimo, ampak vendar le tako pridejo potem spet. Ne. In znova gremo vsi na red. Ja, in znova gremo, mislim, vsi ne, ampak eni pač gredo. Dovolj večine, da potem zadeve lahko. Čeprav, mislim, rezultati Marjana Šarca, ne, so bili nekoliko drugačni, rezultati Mira Cerarja v drugem mandatu so bili nekoliko drugačni, ne, tako da nekaj podobnega se po mojem zna zgoditi, ne. Ni nujno, da bo gibanje Svoboda zgidilo povsem z scene, ne, lahko da ga bo na prihodnje volitve upeljal nekdo drug, ne, Golob po mojem, ne, ampak tu nekje bo ostalo na enih 8, 10, 12%, ne. Če gremo naprej na Novo Slovenijo, Nova Slovenija je, lahko rečeva, za las, pa vendarle preživela, torej Matej Tonin je z 9. poslanskim mandatom uspel rešiti svojo, lahko rečeva, politično kariero, najverjetneje, če mu ne bi uspel preboj, Evropski parlament bi se z tega mesta moral posloviti, ne? Ja, to mislim, da bi bilo verjetno, bi vsej ponudil odstop, ne, zdaj vprašanje potem bi bil sprejet ali ne, ne, ampak zdaj se mi pa zdi, da je pa on tako pač, mislim, da je pričakoval bistveno boljši rezultat, ne, za odstotek, oziroma 1, 2, 3% točke, ne, tako da mislim, da njegov zdaj položaj je bistveno slabši, mislim, ni tako slab, ker je bil izvoljen, se pa z nekega velika je dober rezultat, se je izvlekel, ne, ampak ni pa to takšen rezultat, ki bi recimo dajal neko upanje za neki vzpon ali pa nov zagon Nove Slovenije, ker dejstvo pač tako je, ne, da pod Toninom tega preboja ni bilo, ne, vse skrpi ostale neki 6, 7, 8, 9% in to mislim, da je pač zdaj celo manj glasov so dobili kot zadnjič, tako da mislim, da so z tega velika kar neki določeni, mislim, v smislu perspektive imajo težave, ne, predvsem zaradi tega, ker se zdaj pojavljajo neki novi obrazi, ne, kot tudi Logar, ne, Gregorčič in tako dalje in to je kar taka neka, kar resna nevarnost za perspektivo Nove Slovenije. Jaz mislim, da bodo oni mogli začeti iskati, ne, po mojem neko, se vrniti neki tradicionalni volilni bazi. Ne. Ta zgodba o tem, da so sredinska stranka in da bodo, da govajajo neko podjetniško strukturo,
To mislim, da jim nekako ni uspelo, vidim po teh rezultatih, da jih je celo ljudska stranka premagovala v teh urbanih okoljih. Ne? In mislim, da se bodo mogli počasi, bom rekel, zreducirati ali pa skoncentrirati neko volilno bazo v bistvu teh krščanskih demokratov. Ne? Zdaj, zanimiva ta odnos med NSI-jem in SDS-om. Poglej, kaj v Tarči Matej Tonin povedal na to temo. Jaz mislim, da v zadnjih pol leta jaz na račun Janeza Janša nisem izrekel ničesar. Janez Janša je pa v 30 dneh volilne kampanje v 21 dneh napadel Novo Slovenijo. Jaz mislim, da tukaj je zadeva preprosta in jasna. Mi smo se odločili za samostojno pot, mi smo jasno povedali, da se ne nameravamo nikomor podrejati in tudi ta rezultat teh volitev je jasen dokaz, da sodelovanje je potrebno, ampak za sodelovanje je potrebno tudi spoštovanje. Skratka, Tonin pravzaprav zdaj nekako vrača po eni strani roko, po drugi strani pa nastavlja naprej svojo to samostojno pot naprej in pravzaprav kaže, da so bili oni morda preveč mili v tem spopadu z SDS-om, ko pravzaprav sami niso nekako nastavljali nekih bombic svojim partnerjem oziroma kolegom iz... Pač vrgli so takrat tisto bombo, ne, takoj po padcu vlade, mislim, malo po padcu vlade, pa prihodu Goloba, pa Zmaj Goloba so pač vrgli tisto veliko bombo, ne, na polatomsko bombo, da pač oni nikoli več ne bodo sodelovali za Janezom Janšo, ne, to je relativno velika bomba, ne, vse ostalo, potem so bile pač neke pasi bombice, ampak jaz itak mislim, da usoda SDS in Nove Slovenije, obe sta desno-sredinske stranke, v bistvu nekako neločljivo povezana. Ne. Težko si predstavljam, recimo, da bi neka desna sredina na podlagi nekih volitev, ne, recimo leta 26, pa prej, če bodo dosegla nek potencial, da oblikuje desno-sredinsko vlado, da bi katera od teh strank, ne gre, kdo je bo vodil, lahko reka, da v to vlado ne gre in da bo šla raje v levo ali pa znova na volitve in podobno. Tako da tukaj mislim, da ni dobenega izhoda. Mogoče se celo zdaj zdi, recimo, da se je takrat Tonino nekaj zarekli ali so ga prepričali, da je fajn, da to reče, pa mu je zdaj malo žal, pa tako dalje, ker očitno bo ostal predsednik stranke, skratka, in Janša bo ostal predsednik stranke, tako da mislim, da tukaj... No, to je bila strateška odločitev, ne? To ni bilo nek zarek, kako razumem jaz iz Nove Slovenije. Ne? Strateška odločitev, pač vodstvo se tako odločilo. Tako, ne? Ja. Ne, bolj se tako odločilo. Zdaj, se pravim, ne znam si predstavljati situacije, ko bi recimo desna sredina lahko oblikovala vlado in bi pač Tonin rekel, Nova Slovenija v to zgodbo ne gre, zato ker je pač Janša tam kandidat za mandatarja kot predsednik potencijalno največje vladne desne stranke. Tega se ne znam predstavljati. Mislim, to bi res rad videl, če bi do tega prišlo. Ne? Zdaj, na desni, ne, se je pravzaprav zelo izkazal, ne, še en kandidat, ki ga morda smo ga nekoliko podcenjevali, ne, torej Peter Gregorčič je skoraj da lastnoročno SLS popeljal čez preko 7%, ne, mislim, da 7,22 je bil, nekaj, ja. Na koncu. Rezultat, ne, več kot pol teh glasov je bilo Gregorčičevih osebnih, torej preferenčnih glasov, ne, v analizi dan po volitvah pa se je pritožil, ne, da stranka ni dostavila svojega dela, pogledal si še to njegovo izjavo. Zelo zanimivo se mi zdi, da je Slovenska ljudska stranka v netipičnih volilnih enotah, kot so na primer Ljubljana center ali Postojna, prehitela Novo Slovenijo. Prehiteli smo v resnici Novo Slovenijo praktično v vseh volilnih enotah, razen v tipični bazi Slovenske ljudske stranke v vzhodni regiji. To kaže, da Slovenska ljudska stranka ni naredila domače naloge in ni nagovorila svojega tipičnega volilnega telesa. Skratka, Gregorčič je začaran pravzaprav nad stranko, ampak zdi se kot da pravzaprav, ne, vsaj na prvi pogled se zdi, da Gregorčič ni ravno tipičen profil SLS-a, ne, torej neke podeželske kmečke stranke, kot smo bili vajeni prej in tudi ne nazadnje najboljši rezultat je dosegal pravzaprav v tej zahodni Sloveniji v urbanih okoljih, najslabšega pa pravzaprav v nekdanjih trdnjavah SLS-a na Prekmurju in zdaj, sem prej poslušal vprašanje, ki se je, da te je presenetil, da smo ga podcenjevali. Mislim, jaz ga recimo nisem podcenjeval. Meni se zdelo, da je on kar, bom rekel, tako nek profil, ne, pa nek material za dobrega politika. Pač jaz sem ga poznal, ker z njim zdaj že nekaj časa sodelujem v Uri moči, pa prej v Faktorju. Ne. In vem, kako on tudi na Uri moči je prihajal blazno pripravljen z papiri in tako dalje. Mislim, je zelo sistematski, ne, zelo je pronicljiv v teh analizah, ne, ima tudi veliko informacij, tako da z tega velikega jaz nisem podceneval. No. Nisem pa priznam pa, da sem nekako sam pa sebi sem napovedoval, da se zelo verjetno ne bo
da se mu ne bo uspelo biti prvi, ampak da bo ostal na vrhu bliz uvrstitve in da bo to v bistvu njegov ta glavni potencial potem za prihodne volitve, če bo ostal v politiki, ker mislim, da ni čist siguren na to. No. Ampak zdaj, v bistvu, me sprašuješ o teh rezultatih. Ne. Pokazalo se je, ne, da ga je v bistvu stalo izvolitve za evropskega poslanca slab rezultat te ljudske stranke v tam, ki bi pravzaprav mogla biti slovenska ljudska stranka najmočnejša. To je recimo naprimer v Prekmurju. Ne. Tam mu je odneslo nekaj teh usodnih odstotkov in zdaj po teh informacijah, ki jih jaz pač dobivam iz te slovenske ljudske stranke od različnih koncev, se je marsikaj dogajalo, ne? Recimo, ne? Tam, ki je bil, ki je slovenska ljudska stranka dosegla slab volilni rezultat, je bilo najmanj plakatov od Gregorčiča, ponekod ga sploh pravzaprav niso bili. Izkazali se celo, da so mu skušali prepovedati, da pride na Radgorski sejm, ki je že tam bil predviden na 100 Franca Bogoviča in tako dalje. Tako da te stvari bodo vse nekako, bom rekel, zagotovo še v prihodnih dneh prišle ven in ni čist nujno, ne, da bo Peter Gregorčič, recimo, če bo ostal v politiki, delal karijero kot nekdo, ki bo skušal postati predsednik Slovenske ljudske stranke. Mislim, da je vse približno enako možnost, da bi šel neko samostojno politično pot, mogoče pa tudi z Anžetom Logarjem. Ne. Čeprav tam, kot pač poznam oba dva akterja, mislim, da bosta težko prišla skupaj in bi se celo strinjal z mnenjem, da bi se morda Gregorčič bil prej pripravljen sporazumeti z Logarjem kot Logar z Gregorčičem. Se pravi, da bi nihče od njih nekako ni pripravljen imeti vloge druge violine, čeprav razumem. Recimo temu, ja. Se ti oba dva poznaš, pa bi se verjetno s tem strinjal. Ja. Drži, ampak koliko recimo je tega potencijala vendarle SLS-a potem, oziroma ali so ta notranja razmerja, ne, vendarle nekako se je zdelo, da Franc, je bil Franc Bogovič tudi nekoliko kar odrezan iz te kampanje, oziroma vsaj priprav na samo kampanjo. Je pravzaprav ta osrednja baza SLS-a, kolikor jo je sploh še ostalo, se čutila reprezentirana strani stranke oziroma liste, ki je stranka poslala na... Ja, sej, to zdaj, mislim, to bi verjetno pokazali neke mikroanalize, ne, teh posameznih volilnih rezultatov, sam očit, jaz mislim, da stranka kot taka ima neko določeno infrastrukturo še, ne, ima tudi, bom rekel, nek določen kapital, ne, če pogledamo recimo bilance, javno dostopne bilance na IPES-u, vidimo recimo, da je lansko leto SLS imela približno 300 tisoč evrov prihodkov, ne, to ni malo denarja, ne, tako da je bistveno lažje, recimo, za nekega politika, kot Gregorčič, da bi recimo prevzemo, ne, daš to stranko, kot pa začel nekaj novega, ampak vidim pa, ne, koliko se pogovarjam z ljudmi, da je slovenska ljudska stranka sestavljena iz veliko različnih struj, ne, da je Bala Žic trenutno predsednik stranke kot nek kompromisen predsednik, ne, med temi različnimi strujami, tako da je me tukaj, me tudi nekaj kot novinarja v bistvu zelo, zelo zanima, ne, pa kako se bo pravzaprav to naprej odvijalo. Koliko se Bala Žic Maje Stolče, gledam to, da je zbral dobrih 700 preferenčnih glasov, Peter Gregorčič pa 32. To mislim, da to, če mene vprašaš, je to zanga grozna pozicija. Ne? Ne, jaz mislim, da, ker tudi vem, da je, vem, pač imam te informacije, da je sam velik delov, ne, na tem, da bi imel veliko število preferenčnih glasov, to je zanga pravzaprav za neke vrste srhljivo spoznanje. To je nekaj podobnega, kot če bi recimo, ne vem, če bi recimo Janez Janša kandidiral na evropskih volitvah, ne, in bi recimo, ne vem, Zala Tomašič, ne, dobila, kako ne rečem, 20-krat več preferenčnih glasov kot Janez Janša. Mislim, to je bila neznosna situacija in ko se bojim, da je tudi zdaj to na nek način neznosna situacija za Marka Balažica. Ne? Mm. Zdaj, še en kandidat se nekako zdi, da je bil na listi, ki mu ni najbolj pisana na kožo, ne? Vladimir Prebilič še nedavno se je v Evropi predstavljal kot član ali pa simpatizer socialistov in demokratov, ne? Zdaj je kar nekrat pri zelenih, zelena stranka. Vesna pravzaprav se zdi, kot da ga je Vesna nekoliko celo omejila, ne, pri tem njegovem dostopu, da bi morda na kakšni drugi platformi lahko lažje bil ta alternativa Robertu Golobu in posegel više ali ne? Kako vidiš ta rezultat? Mislim, da ja, ampak jaz sem govoril, sem že pred časom, no, tako približno pred enim mesecem, ne, z enim od svetovalcev, ki je delal ki zdaj verjetno še dela za Prebiliča in sem mu rekel, da je v bistvu za Prebiliča škoda, ne, da ni šel na volitve za samostojno listo, pa se je strinjal, ne, in to se je tudi v bistvu zdaj pokazal, ne. Po drugi strani pa sem včeraj z velikim zanimanjem recimo poslušal Mirana Lesjaka, urednika Delnika,
in pa tudi Janeza Markeša, ki sta oba v bistvu povedala podobno, kot mene govorijo moji viri med socialnimi demokrati, da se bo pa zapravo, če se bo Prebilič odločil zavestno iti na parlamentarne volitve, da se mu bo zgodilo enako ali pa podobno kot Šoltesu, ne? Ki je bil gladko izvoljen za evropske poslanca, potem pa čist klavrno, pogrno, ne? Skupaj z tisto svojo stranko, verjamem. Stranka, verjamem, ni šla s Šoltesom. Ne? Šoltes je ostal v Bruslju, ni kandidiral na stranki, verjamem. Ne? Ja, ampak podobno se je zgodilo. Ne? Tako da zna biti podobno tukaj. Ne? Jaz mislim, da če bo hotel Prebilič, pa mislim, da on to želi, tudi se sam bom rekel, daje temu vedeti, da to v bistvu samo nekaj odskočne deske za to, da bi postal predsednik vlade ali pa nov obraz. Ne? Mislim, da se sam celo ponuja za nov obraz. Ne? Mislim, da bodo potem mogle nastati neke drugačne konstelacije ali pa na neki čist drugi platformi bo on potem mogel nastopiti. Ne? Zagotovo ne bo dovolj, da bi šel na listi Vesne. Ampak po mojih informacijah nekako tile ključni odločevalci, to se sicer menjuje, tranzicijske levice, nekaj jih moti na tem Prebiliču. Ne? Ni čisto wow, ne? Njihov izbor. In mislim, da dvomim, da bo na koncu on tisti ta glavni izbranec tradicijske levice za liderja po Golobu. Mislim, da ne bo. No? Še socialne demokrate, pogledajva, poslanca so dobili spet, lahko rečeva, za las, pol manj jih imajo, kot so jih imeli na preteklih volitvah, ne, ko so dosegli dva mandata, sicer sami pravijo, da so ponosni, ker so po turbulencah, ki so pretresale stranko, dosegli vendarle poslanca. Ne. Hkrati pa je včeraj Matjaž Nemec ostro šel pravzaprav proti koaliciji, pogledaj si še to njegovo izjavo. To gre za resno opozorilo. Naša vlada mora očitno svoje obljube začeti realizirati in spremeniti predvsem odnos med seboj in odnos do državljank in državljanov. To je dejstvo. Če ne bomo odkrito govorili o tem, bomo samo čakali na to, kar govori gospod Tonin, da čez eno leto bomo naredili bilanco in se pripravili na volitve in bo teh tako imenovanih reform zelo malo izpeljanih. Skratka, Nemec samo opozarja, da reform ne izpeljuje, hkrati pa vendarle bo v Bruslju, ne bo v tej domači politiki. Lahko SD zdaj po tem šoku dobi, bom rekel, barvo, von in okus, nekako od Hanovega prevzema se zdi, da so se še bolj zlili s koalicijo kot prej pod Tanjo Fajon. Jaz mislim, da to, kar sem danes jutri objavil na X-u, da bo Nemec slej, ko prej predsednik socialnih demokratov, mislim, da jaz kar stojim za tem. Ne? Mogoče slo hitreje, kot si zdaj mislim. Zdaj, tako, kar zdaj jaz opazujem nekak Hana, ne? Se mi zdi, da postaja nek pač ima težavo, ker je komaj da zmagal na volitvah, ne, na kongresu, ampak ima nek predsednik stranke, ki je brez vonja in okusa. Ne. Dobre njegove izjave, razen te zdaj, da so pač bili da je bila koalicija neuspešna, si doslej še nismo, tako bom rekel, videli, pa zapomnili, pa slišali, pa tako dalje. Tudi ne verjamem, da bi lahko stranka tako hitro propadla. Oni imajo res tako močno razvito infrastrukturo. Jaz osebno poznam nekih volivcev, ki bodo pač slej, ko prej vedno volili SD, tudi če se pojavi 10 afer podobnih litijski. Ne? Ampak kar je mene presnetilo včeraj pri Nemcu, je bilo to prvič, da je šel zdaj ven s tem, ne? Včeraj, ker pomeni, to ni on naredil sam od sebe. O tem se verjetno res v stranki pogovarjajo. Mislim, da so bili celo dogovorjeni, da Nemec to pove, kar je povedal. In kaj mi je bilo še bolj zanimivo je to, da očitno ta zgodba, pa šokantna zgodba, da je Evropska unija zaostavila denar za škodo na poplavnih območjih Slovenije. Če sem jaz prav z Nemce razumel, on je to pripisal, kar da gre to zdaj za spet nek obračun svobode z SD, gleda to, da je pač minister za kohezijo Aleksander Sevšek. Jevšek. Ne vem, tu je očitno te razpoke, ki bodo zdaj nastajale med znotraj koalicije, ne, pričem bo očitno Levica potegnila z Golobom, SD bo pa tukaj nek svoj faktor. Ravno zaradi tega se mi zdi, da smo res počas, da se bližamo temu, da lahko začnemo govoriti, da bodo morda prečasne volitve. Pa lahko recimo ima SD dovolj kapacitete, da tako rečem, da se umakne iz koalicije, torej imajo dovolj hrbtenice, da rečejo Golob dovolje in izstopijo iz koalicije ali so preveč odvisni. Ne, to mislim, da pa ne gre tu za hrbtenico, po mojem gre čisto za, oni tega v bistvu ne bojo narediti, ker zdaj vse te stranke funkcionirajo samo v smislu njihovih aparatov na vrhu in zdaj, če pogledava strukturo teh SD-jev, to, teh vidnih članov SD-jev, jaz mislim, da imajo oni zdaj tam 150 do 200 ljudi zaposlenih v teh državnih aparatih in to mislim, da ni mogoče, da bi tukaj sami izstopili, ne, moglo bi dejansko početi, ne, pa Golob bi mogel biti tisti, ne, ki bi zač
začel iskati zase varianto, kaj mu lahko prinesejo predčasne volitve in potem se bo to zgodilo, da bi pa SD šli rušiti levo vlado. Ne, tega filma ne bomo videli. To je podobno, kot se mi zdi tudi, ko sva prej govorila, da bi NSI ne bi šel v vlado, če bi bila možnost desno-sredinske vlade skupaj z SDS-om. To je podobna zgodba. Ja. Uh-huh. Prej bomo videli film, da bo si Golob pri računu, da je morda boljš zan, da se gre na predčasne volitve, nekaj mesecev prej, leto dni prej, kot pa to, da bi šla Levica ven, ali pa da bi šla ven na stranka SD. Levica je nekoliko živčna. Ne? Asta Vrečko v Tarči je bila izrazito živčna, tudi sami sicer dosegli so 4%, dobre 4%, kar načeloma daje upanje, da lahko se še vrnejo v parlament, pa vendarle je to globoko pod recimo pričakovanji, ki so jih imeli. Ja, poglej, vse, kar se je zgodilo z Palestino, priznanje Palestine, oni menda zagovarjajo že od nekdaj, ne? Vse, kar se je zgodilo z Palestino, ne? Je v bistvu pokasirala, so pokasirali v bistvu v Gibanju Svoboda. Ne? Oni so vso to, kako rečem, slavo priznanja Palestine so v bistvu oni pobrali. Ne SD, ne Levica. Ne? In Levica se je včeraj hotela priklopiti na te obljube v gradni stanovanj, za katere pa že vsi zdaj vemo, da tega ne bo. Ne? In mislim, da so oni imajo res, bom rekel, imajo nek razlog, da so lahko živčni. Ne? Jaz mislim, da imajo zelo, zelo malo možnosti, no, da pridejo naslednji parlamentarni volitev znova v parlament. Vidim pa, da zelo intenzivno zdaj, kako bi rekel, forsirajo tudi v zakulisju to povezovanje, ne, Levica, Zeleni, Prebilič in tako dalje. Tukaj očitno vidijo neko bypass zgodbo, da bi prišli, bom rekel, znova v parlament. Ne. Njih je zagotovo veliko stal Kordiš, Miha Kordiš, na katerega, če bo ostal v politiki, moramo računati, da bo na nek način morda celo poskusil že neko svojo listo. Tudi konc koncev Violeta Tomič ime nekaj odščipnila na račun te proruske politike, ime nekaj odščipnila Resnica. In zdaj so se znašli v nekem prostoru, kjer dejansko nimajo več ta pravega volilnega bazena. Zdaj, sami referendumi, ki so bili skupaj z volitvami, zdaj nekako imamo dva referenduma, ki sta zelo jasno dala za, ne, torej medicinska konoplja in pa preferenčni glas. Imamo dva zelo razdeljena referenduma nekje na pol-pol. Kaj od tega lahko vlada pravzaprav potegne iz tega oziroma kakšno korist, kakšno škodo, kaj lahko naredi recimo na teh področjih? Ja, tehnično mislim, da se lahko pač izide na nek način nek zakon v zvezi z pač uporabo konoplje v medicinske namene. Zdaj, tist preferenčni glas je problematičen, ker potrebuješ v parlamentu dvotretinsko večino, ne? Ne? Čeprav, ne vem, Zala Tomašič resno bi ga lahko podprla, ne? Samo ne bo o tem glasovala. Ne? Ampak tako da to mislim, da bo težka, ne? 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 Ker bodo mogli nekaj dodatne kompromise sklepati. Zdaj, kar se tiče eutanazije pa marihuane, mislim, to je bil posvetovalni referendum. Vprašanje bi bilo, kaj bi bilo, če to ta posvetovalni referendum bi bil ta prav referendum in če ne bi bil skupaj recimo z evropskimi volitvami. Ne? Če bi dejansko recimo se kampanja odvijala, eutanazija, ja, eutanazija je že na podlagi nekih zakonskih, nekega resnega vprašanja, ki bi bil sestavni del zakona, bolje vprašanje, če bi to šlo pred nas skos. No? In isto velja za marihuano. Težko verjamem recimo, da bi z nekim vprašanjem, ali ste za eutanazijo, ali niste, ne, zmagali na referendumu. No. Sploh ob zakonu, kakršen je že bil pripravljen, ja, ki recimo, je izrazito liberalen. Tako, ne, tukaj tako, pravzaprav smo primerljivi z najbolj mislim, odprtimi. Praktično 99% stroke proti celo Brecel, ne, ki v bistvu na nek način je vladni uradnik, ne, pa Golobov svetovalec je kot zdravnik proti. Tako da tukaj dvomen, da bi šlo skosno. Marjan Šarec nekako se je zdel, kot da ni zadovoljen s svojo izvolitvijo, verjetno ni pričakoval z 8. mesta, vendar le zdaj gre v Brusel, sprošča se mesto obrambnega ministra. Kaj to pomeni za Goloba? Kako težko? Zdaj, videli smo, da je že težko iskal nekatere ministre v preteklosti. Kako je ta obramba, težko zapomljiva? Bo to Damir Črnčec oziroma kaj lahko pričakujemo tukaj? Ja, tukaj mislim, da jaz mislim, da zdaj pač Golobu po mojem ne bi bilo težko, ali mu ne bo težko nekoga določiti. Ne. Konc koncev lahko določi Rudija Medveda, ne, ki je državni sekretar na tem ministrstvu in pač Medved bi to verjetno slejko prej pač recimo vzel, speljal. Tako da tukaj mislim, da ne bi bil tak problem. Občutek pa imam, da si Šarc
morda celo želi, ne, da bi po šestih mesecih odstopil, ne, da bi prišel nek drug evropski poslanec v evropski parlament, pa bi se on vrnil na tole ministrstvo. Ne. Tukaj mislim, da so stvari še precej odprte. No. Presnetla me je izjava Damirja Črnčeca, ki pravi, da njega to ne zanima. Mislim, to se mi ni nevadno, da državni sekretar reče, da ga ne zanima biti minister. Ne. Ne. To je skoraj, nekako bom rekel, blef. Jaz mislim, da ga to izjemno zanima. Ne. Je pa vprašanje res, kaj bi obe dve koalicijski stranki, ne. Rekli, če bi pač Črnčec bil predlagan za bodanega ministra, ker vedno pridejo tisti njegovi fašistični ne, tweeti ven, kada se to pojavi, to je res malo neugodno za vlado Roberta Goloba. Ne, ne izključujem pa možda bo Vojko Volk, no, to jaz mislim, da to ni možno. Vidim pa, pa tudi vem, sem z njim govoril, da pa je Dobran Božič to nekak zavrnil, da on v tej konstelaciji se nekak ne vidi za obrambnega ministra. Še ena kadrovska... Tako da se pravim, tako da to ministrstvo ni tako, bom rekel, ko naj rečem, da ne bom pač uporabil neke klitvice, ne, ne, ni tako komplicirano, kot, bit, kot ministrstvo za zdravje, recimo. Ne. Ali pa kmetijstvo. Ne. Kako? Smo imeli na zdravju in na kmetijstvo imeli najtežje težave. Ja, hočem reči, tukaj je po mojem ta ko bi rekel, ta kadrovski bazen golobnjaka, ne, najdeš bistveno več v tem bazenu kandidatov za obradnega ministra kot za zdravstvenega ministra. Še ena kadrovska poteza odmevala in sicer po volitvah, ko je bilo vse urejeno, so odstavili načelnico ljubljanske upravne enote, ne, kukar češ nek odgovor na stavko, zaposleni pravijo, to ni rešitev za stavko. Ne, ne vem, jaz pač slišim tudi, da je Janković želel imenovati, oziroma postaviti tega svojega kandidata, no, ampak to zagotovo ni rešitev za stavko, ampak se mi zdi, da ta vlada dobro ukvarja se s Fidesom, ga je pač preko medijev, svojih medijev ga je v bistvu kar precej diskreditirala, ali pa se je poskušala diskreditirati. Ostale stavke javnega sektora, pa mislim, ta vlada ne jemlja resno. Ne? Te vlade, ki jih pač leve vlade vedo, da tako ali tako, ne, volivcev v javni upravi v zadnji fazi ne bodo zgubili. Ne. Tudi zdaj, kot vidimo, ne, te posamezne izjave teh uradnikov, ki so razočarani, češ, mislim, dokler so čistili, anši se je bilo še v redu, ampak zdaj so pa začeli čistiti nas, ne, tu se vidi, kakšno je mentalno stanje teh uradnikov. Ne. Tako da teh volivcev oni očitno nikoli ne bodo zgubili, ne, in z tega vidika tudi na nek način z njimi pač pometajo, koliko pač lahko. Ne. No, oni kot blok, ampak kot Gibanje Svoboda pa morda, vendarle, ne? Ja, ja, ampak jaz mislim, da je Gibanje Svoboda kot tako po logiki stvari, ki smo jih gledali v preteklosti, že bolj manj preživeto, ne? Tako da se v bistvu na nek način, se sliši to, v bistvu zdaj bizarno, ampak na nek način se za Gibanje Svoboda skoraj, da ne rabimo več ukvarjati kot prihodnim faktorjem v slovenski politiki. Ne. Tako kot smo pač to v nekem momentu spoznali za SMC, kljub temu, da je to Počivalšek zgodbo vleko še naprej. Ne. Ostaniva potem pri tem zaključku. Bojan, hvala za današnje komentarje. Spoštovani gledalci, hvala, ker ste bili z nami. Z svežim pregledom tedenskega dogajanja se znova vračamo prihodnji teden. Še nekaj dodatnih analiz volitev je Luka Svetina pripravil v oddaji Vroča tema s gostoma Sebastijanom Jeretičem in Jelkom Kacinom, ki je že dostopna na našem YouTube kanalu, tako da si tudi to lahko pogledate. No, pa lep pozdrav in nasvidenje do prihodnič.